Me tudi zanima, pač, če vas je kdo od tujih voditeljev kdaj osvajal. Denis Avdićovo gostimo Ksenijo Benedeti, vodjo protokola, ki se po 18 letih poslavlja. In Ksenija, naprej vas moram vprašati, če smo zaenkrat v Denis Avdićovo, če je protokol ta pravi za vaš sprejem. Ma, če smo vse naredili tako, kaj je treba. Odličen, predvsem ste nam rampo odprli zunaj, da smo lahko pakirali. Ksenija, vi ste taka nežna, lepa duša. Pa dajmo po pravici iskreno reči, tudi, vi tudi fajn zgledate, jaz moram biti iskren pri tem. Ne? Ma, hvala lepa. Me tudi zanima, pač, če vas je kdo od tujih voditeljev kdaj osvajal, ker je normalno, če... Ne. So kakšni politiki malo bolj nagajivi, bi jaz rekla, pa mene, moram povedati, mogoče bo kdo zdaj razočaran, mene to pa nič zelo, zelo močno ne moti. No, evo, to ne bo zdaj lepo. Ne, počasi. Ne, nekaj bi se naučil, z prejšnjih besed sem se nekaj naučil. Ampak zdaj me pa zanima, kakšni ste v zasebni sferi, kakšni ste doma? Popolnoma obratno kot v službi, tako da noben ga ne teroriziram, če to mislite. Vam Boris bere v postelji? Ja, včasih, ja, to je zelo lepo. Aha, včasih, kako, ja. Deva zdaj, kako to zgleda, recimo? Kaj, rešitve, križank? Ne. Španska reka, štiri črke. Ali kaj, igralec, pačino, apo, glavno mesto Libije. Ksenijo, jaz imam občutek, da žela kandidira za naslednjo funkcijo. Ja, učim se, jaz učim. Čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Avdićovo, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj, bro, polajkaj pa poslušaj, stisen like.